Sem Maja Rotar in pri Cene Štupart Cilj skrbim za področje razvoja kadrov. Danes bom govorila o navodilih za uporabo, a ne tistih, ki smo jih vajeni dobiti praktično za vsak izdelek. Zanimivo, kako imamo praktično za vsako še tako nepomembno stvar navodila za uporabo. Nimamo pa navodil, kako ravnati z živo osebo. Celo perilo ima cel kup navodil, kako naj z njim ravnamo in kako ga moramo prati. Si predstavljate, da bi imeli tako natančne podatke o človekovih psiholoških sestavinah? Lahko bi rekli, da smo delovni timi kot nekakšna košara z mešanim perilom. Vsak posameznik ima svoja navodila za ravnanje in pranje. V košari za perilo oziroma timu, v katerem tudi sama delam, delujemo na različnih temperaturah, obratih in časovnih okvirih. A se vedno znova znajdemo v stroju kot mešano perilo, ki vendarle nekako paše skupaj. Da pa se perilo ne bi preveč uničilo in da se odnosi ne bi krhali, smo vsak zase napisali osebna navodila za uporabo. In kaj vse lahko sodi v osebna navodila za uporabo? Naj naštejem le nekaj elementov naših navodil za uporabo. V njih so informacije o tem, kdaj in kako nas je najbolje kontaktirati, ali je to pisno, preko telefona, preko klepetalnic, osebno. Kako pogosto potrebujemo družbo sodelavcev in kaj radi umestimo v svoj vsak dan. Informacije o naših osebnostnih lastnostih, vrednotah, pa tudi informacije o naših močnih in šibkih točkah so lahko del naših navodil za uporabo. Prav tako lahko notri zabeležimo, kdaj in na kakšen način najraje sprejemamo povratno informacijo o svojem delu in vedenju. Vzemite jih kot nekaj zabavnega, preko česar se boste kot tim bolje spoznali, se pošalili, a hkrati dobili dragocene informacije o vaših sodelavcih in se z njimi še bolj povezali. Mnogo je še sestavin, ki so lahko del osebnih navodil za uporabo in prispevajo k boljšemu delovanju timov. Ukolikor vas zanimajo, me lahko kontaktirate.